Lepo pozdravljeni. Iz tedna v teden v poslovnem Mariboru znova dokazujemo, da na tem koncu Slovenije zanimivih gospodarskih zgodb ne manjka. Vsak podjetnik ima svojo edinstveno zgodbo v uspehu. In tokrat bomo predstavili poslovno pot podjetja Trimales, Agroremonta in Optike Pirc. Najprej si oglejmo, kako je ljubezen do lesa popeljala podjetnika Mateja Hribernika. Ustanovil je podjetje Trimales. Ta je zgodba, ki še sega daleč, daleč nazaj. Ne? To je neko veselje do lesa in poleg službe, ki sem jo upravljal, sem začutil, da ni to to in smo rekli, gremo v svojo pot. Probali smo iz samega štarta, ko smo šli, smo videli, da je del uspeha to, ko počnemo. Ne? In po dolgih poizkusih sem rekel, evo, to je to. To smo se našli in nadaljujemo pot. Sami začetek je pa bil zelo zanimiv. Prvo delavnico smo imeli poleg bivše službe in sem rekel, poleg tega sem delal in sem rekel, jaz smo imeti na svoje. In sem videl, prvi les sem se pripeljal z Pohorja, dobil z osebnem avtom, tri dolge 5-metrske štuke, vsi so me čudno gledali, sem rekel, pa sebi ti si zmešan, kaj počneš. In sem videl dolgoročno, z posla v poslu je raslo in sem rekel, moram jaz službo pustiti in sem šel za sebe. Istočasno mi je pa tudi cilj, da čim več lesa pridelamo doma, damo dečkom možnost, da dela in to nam zelo dobro uspeva tudi. A imate tudi strokovno izobrazbo na tem področju, na področju lesarstva? Ne, v našem podjetju so trenutno smo sami samouki, ki imamo en čut do lesa in dejansko to je največje vodilo do uspeha. Vse, kaj delamo, delamo res z občutkom, inovativni smo. Eno stvar, ko naredimo, živemo približno, kako bo izgledala naprej. Probamo čim manj, da posnemamo druge, hočemo biti drugačni. Nam les to omogoča, da ga oblikujemo in to je del uspeh te zgodbe naše tudi. In kaj je bilo tisto najtežje začeti v podjetništvu? Kot podjetnik, ki začneš z same nule, je veliko polena, ampak če si vztrajaš in dosežeš definitivno lahko uspehe. Zanimivo je tudi ime Trimales. Kako je to nastalo? A je bilo to težko izbrati ali je to enostavno, kar padlo z glave? Samo ime Trimales izvira iz imen naših družinskih članov in s tem namenom smo to dali, vsi trije smo na mas, smo rekli, ne bo to družinsko podjetje, ki ga hočemo širiti in ga držati tudi v prihodne rodove. In kaj pripravljate, kaj lahko zdaj trgu ponudite vse v teh letih? Koliko let ste zdaj? Uradno smo v 2015, ampak jaz že s tem za hobi, dejansko celo življenje sem tem in dejansko 2015 smo pa, kaj smo začeli uradno pot. Kaj zdaj vse ponujate trgu, vaši ciljni skupini? Prvi navdih je bil otroška igrala, to smo definitivno dodelali, pokrivamo bolj kot ne celo Slovenijo s tem. Smo ponosni na uspeh, ki smo ga dosegli. Zdaj pa dejansko širimo tudi montažne, mobilne pa vrtno pohištvo, največje. Komplet podjetje bomo delili na 4 dele in naši cilj je, da je to eno veliko podjetje nastane, ki bomo lahko nudili čim več delovnih mest za našo področje podravsko. To so tudi mobilne hiške, ne? To izdelujete pa... Ja. Če se ves celi proces, kaj smo igrali, razvijali, smo videli, da to, če hočemo biti veliki, da moramo peljati celo zgodbo od hloda pa do končnih izdelkov in smo rekli, da samo igrala ne bo zadostovala pri sami predelavi, zato hočemo tudi dolgoročno od hloda predela do zadnjega dela lesa porabiti v prodajo, da imamo največji izkoristek, kaj je možno. To pomeni, da od žage do vseh izdelkov, ki imamo jih plano, da hočemo v svojem podjetju narediti. Kako pa si pridobivate stranke, ki za vas izvejo, kaj je najboljša reklama? To je tudi dejansko neka znanost, poleg kako speti, narediti dober izdelek, pa ga imeti v garaži, ponuditi njim in to imam jaz dosti študija od zadnji in smo kar dobro dodelali preko medijev. Zdaj pa veliko leti v dost, to je pa nam največji uspeh tudi. Tudi socialne medije uporabljate in spletne stran verjetno, ne? Definitivno. Tako sem rekel, pokazati moraš tisto, kaj si naredil, ne samo, da je v delavnici, ga moraš tudi dati ven. Probali smo na vse načine, promocije, marketinga in kar dobro peljemo celo zadevo. Če bi se še enkrat odločili, bi šli isto pot, samostojno pot ali je to prenaporno? Ne, če hobi preloviš v biznis, je ena najbolj enostavna stvar, kaj počneš.
In to, ko upravljamo z veseljem, definitivno ne bi niti spreminjal. Ker en osnovni moto je, da čim več slovenskega lesa predelamo doma, da, tako sem povedal, damo čim več dela dečkom, tem vztrajam in to je, mislim, da do konca, koliko bomo lahko, koliko bo zdravje pustilo, bomo točno to počeli, kaj počnemo. Samo s tem, da bomo širili čim več v tujino in nove izdelki, to so, so glavni ciljno. A tudi tujina je vam zanimiva kot trg? Definitivno. Če hočeš biti veliki, moraš iti tudi ven. No. Mi smo delali v tujini tudi, ampak gremo lepo korak po korakom. Cilj je definitivno delati, to je eno ogromno podjetje z tega, tako da slovenski trg je premali za vse to, kaj mi delamo. In bi radi ponudili tudi ostalim, da vidijo, da smo Slovenci tudi sposobni kaj novega narediti, da smo inovativni. Kako ocenjujete zdaj to področje lesarstvo in to zadevo na tem trgu? Je še veliko neodkritega in potencijala? Kaj se lesa tiče, v Sloveniji je ena žalostna zgodba. Ne? Ker dejansko samo zlato predajamo čez meje za kič. Škoda me, no, da se ne upam, no, dolgoročno se bo tudi čim več mladih odločalo za to obrt, ker z lesa oblikovati je nekaj najlepšega. In da ga lahko predelamo in naredimo neki izdelek, to je en velik uspeh. Naš cilj je pa tudi, da ga čim več predelamo, da ostane doma. Ne grejo čez meje, končni izdelki ne pa hlodi, kaj trenutno počnemo. V Mariboru so še posebej močne družinske podjetniške zgodbe. 23. februarja je minilo na tanko pol stoletja, odkar je Mariborčan Odon Pirc postal prvi zasebni optik v severovzhodni Sloveniji. Leta 1968 je bil z 21 leti najmlajši optik v Jugoslaviji. Danes že 16 let delo nadaljuje njegov sin Rene in se kaže, da se bo tradicija še nadaljevala. 23. februara 1968 je oče na Partizanski 35 odprl prvo zasebno optiko v severovzhodni Sloveniji. In takrat naprej bistvo to zadevo peljemo do današnjih dni in upam, da še bo. Vi ste kot otrok odraščali ja. V optiki, ne? Tako. Je to potem lažje nadaljevati, ne? Ja, jaz sem bistvo od malega, prej ste videli sliko. Na steni, na Partizanski, ravno v tem lokalu, v delavnici, kot 4-letni otrok, sem že bil tam, no in pol seveda so srednjo šolo in naprej do današnjih dni. Se pa govori, oziroma zdaj v zadnjih časih v člankih prebiramo, da ste se tudi, vaša družina se ukvarjala s frizerstvom, ne? Ja, ja, torej babica in dedek in vsi njihovi bratje od dedeka v bistvu so imeli frizerstvo po Mariboru in zato je tudi v bistvu z tega slenga prišlo ven, ne, če se greš opirt sat, opirt slat, pač enkrat je L, enkrat ni, vmes, da se to greš postrič, ne, to je v bistvu bil štajersko narečje neke vrste. In to je iz našega, predvedevajo iz našega primka. Danes pa velja, da se greš opirt sat, da si greš urediti vid, ne? Ja, to bi zdaj bilo mogoče neko speljanko, da bi naredili, ampak bomo videli. In kako je, kakšna je razlika delati včasih v optiki in dan danes? Ja, zelo velika. Ne? Včasih je bilo vse bolj enostavno. Tudi ljudje niso bili toliko zahtevni. Zdaj so ljudje dosti bolj zahtevni. Je pa res, da nam dosti pomaga tudi tehnika, ki ste jo videli sami. S tem je pol dosti lažje. Bila je to zgodba prve zasebne ordinacije, ne? Optike. Ja. Prve zasebne optike v severovzhodni Sloveniji. In dan danes vam tudi ta zgodba, da ste bili prvi, tudi prinese nekaj dobrega, ne? Kaj ja, pa dan danes vas loči od ostali? Tradicija pomeni kvaliteta, pomeni, da poskrbimo za svoje stranke, tudi če kdaj gre kaj narobe, se potrudimo in to je v bistvu garant. Ne? Imate to vso, zelo sodobno opremo tudi, ne? Imamo najsodobnejšo opremo, zadnjo, torej po zagotovilu tudi največjega dobavitelja, imamo najsodobnejšo ordinacijo za predpis očal. Torej vse v mreži, sami ste lahko prej videli, vse high-tech zadnja zadeva in to je to. Se trudimo biti tu najboljši. In kaj stranki dejansko lahko vse ponudite? Kompletno. Torej od vse, kar se tiče očal ali kontaktnih leč. Ne? Torej vse te zadeve od pregleda do izdelave. Zanima me pa ta zgodba trenutna, ki se dogaja zaradi 50. obletnice. Hvala Maribor, zakaj ja. Ta? Ja, hvala ta Maribor, ker smo prisotni v Mariboru in v bistvu Mariborčanke in Mariborčani
so nam zvesti že 50 let in seveda se jim zahvaljujemo. Ne? Kako je biti podjetnik v Mariboru? Zdaj, če smo v tej oddaji poslovni Maribor in poslovnež v Mariboru, je to dobro? Imate fajn priložnosti? Ja, zdaj tak, ne, v bistvu nekaj podpore, da bi imel lokalne, to ni, ne, ampak pač, če si sam podjetn, se da, se da. In kam Optika Pirc v prihodnosti stremi, se bo družinska tradicija nadaljevala? Ja, upam, da se bo. Najstarejši sin gre letos v Rogaško Slatino, v optično šolo, ki je tam. Tam sem jaz tudi, v bistvu, tudi v komisiji za maturo, tako da sem tudi že prisoten v teh šolskih zgodbah. Naslednjih 20 let se vidite še vedno Jaz mislim, da. In na kakšen način pripomorete k te dejavnosti optiki v Sloveniji? Mislite, da je to še kar perspektivna dejavnost? Da ja, se jaz sem tudi prisoten v društvu očesnih optikov Slovenije, tudi pišemo strokovne članke. Tam se tudi trudimo, da bi bilo čim manj odklonov negativnih, ki se dogaja v vseh branžah, pač sodelujemo, koliko se da in da bi pripeljali to, in da bi peljali to optično branžo na dobra pota. Ne. In še vaše mnenje, kakšen je pomemben način komuniciranja z strankami v branži optike? V bistvu, prijaznost, kvaliteta, strpnost. Super, hvala lepo in še veliko uspeha v naslednjih 50-ih vam želimo. Najlepša hvala. Pogosto bodoči podjetniki razvijajo podjetniško idejo iz navdušenja nad področjem, ki jim je že od otroštva blizu. Tudi pri podjetju Agroremont je bilo podobno. Leta 1990 je Marjan Klobasa ustanovil podjetje s kmetijsko mehanizacijo. Ta potreba se mu je izoblikovala že med odraščanjem na kmetiji. Naše podjetje je na sceni že kar 28 let, se pravi od leta 1990. Takrat smo nekako pričeli z dejavnostjo v Sveti Trojici. Tam je tudi sedež našega podjetja. Potem se je podjetje nekako širilo najprej na Koroško, v Radlje ob Dravi, kjer imamo tudi eno izmed poslovalnic in pred 3 leti v Šesem v Maribor, na Tržaško 65, tu, kjer se danes nahajamo. Torej imate 3 izpostave, ne? 3 lokacije. Ja, odhod pa tista ideja, ki vas je navdušila za to dejavnost? Glede, nekako, jaz sem osebno odraščal na kmetiji. Vedno je bila potreba po kmetijski mehanizaciji, po servisu in po prodaji. Nekako sem se tu našel in nekako smo pričeli z to dejavnostjo, katero še danes upravljamo. Sedaj nas dela na podjetju 21, tako da imamo kar precej sodelavcev, ki nam nekako skupaj tvorimo to ponudbo. Nekako ukvarjamo se z... Imate pa več teh programov, ne? Ja, nekako se ukvarjamo z prodajo končnih strojev, rezervnih delov in z servisiranjem. Imamo več blagovnih znamk, katere smo tudi ekskluzivni zastopnik v Sloveniji. Kot naša prva blagovna znamka, katero zastopamo že kar skoraj od vsega začetka, je blagovna znamka Ferrari. Ferrari je zelo pomemben produkt, predvsem v sklopu gorske mehanizacije in tudi, če gledamo traktorje, med vinogradniškimi traktorji, gorskimi traktorji. Potem, da preidemo na našo drugo blagovno znamko traktorjev, je znamka Hurlimann. To znamko zastopamo že tudi 18 let. Če se vso to obdobje imamo kar nekaj 100 traktorov razprodanih po celi Sloveniji, katere tudi servisiramo. Zakaj ste se, če vas mi vprašati, odločili tudi za lokacijo v Mariboru? Glejte, lokacija v Mariboru se nam je zdela posebno primerna zaradi tega, ker je v našem programu tudi blagovna znamka Štil. Štil je pomemben produkt za ljudi, ki niso ravno kmetje. Se pomeni za ljudi, ki rabijo
opremo, za urejanje svojega vrta, za okolico hiše. V Mariboru kompletne ponudbe štil ni bilo. Nekako se nam je zdelo izredno pomembno, da pridemo z to blagovno znamko v mesto Maribor. Potem smo dodali še, skoraj lahko trdim, največjo ponudbo akumulatorjev v mesto. Tu imamo, zastopamo blagovne znamke Cijak, Vesna, Varta in Top. Tako da tudi tukaj imamo res široko ponudbo za dobro ceno. Nekako pa smo preskočili naš glavni produkt, po katerem smo tudi nekako agroremont najbolj poznan, to je pa blagovna znamka John Deere. Za John Deera mogoče več ali manj vsi vemo, je največji proizvajalec kmetijske in vrtne opreme v svetovnem merilu. Tukaj je posebno pomembna prav mariborska poslovalnica na segmentu vrtnih traktorjev, vrtnih kosilnic, vrtnarske opreme, kakor tudi za ponudbo komunalnih traktorov in ne nazadnje traktorjev za kmetijstvo, balirk in vse druge opreme, ki jo pač potrebujejo kmetije. Maribor je tudi dobra destinacija za kmetovalce, ki prihajajo z drugih koncev Slovenije. Vseeno nekako lažje se znajdejo in pridejo v mesto Maribor kot v Sveto Trojico ali Radlje ob Dravi v naši drugi dve poslovalnice. Če bi zdaj povzeli, na kaj ste najbolj ponosen kot uspešen podjetnik v teh dolgih letih, 27 let se ukvarjate s tem že, ne? Najbolj ponosen sem na svoje delavce. Imamo dobro ekipo trgovcev, mehanikov, ki nekako tvorijo našo blagovno znamko. In tudi na vse naše dobre blagovne skupine, naših produktov, ki jih prodajamo, tržimo. In se mi zdi, da vse skupaj je, ta paket je podjetje Agroremont. No pa če še v enem stavku zaključiva, kaj se želite v prihodnosti? Kje se vidite naslednjih 5 let? Težko vprašanje, da nadaljujemo nekako tako, kot smo se začrtali. Po mene vsak podjetnik počasi širi svojo dejavnost. Upam, da bo to uspelo tudi nam. Saj v zadnjem obdobju se kar precej širimo svojo ponudbo, predvsem podelamo na kvalitete. Koliko je to v naši moči, vedno izobražujemo zaposlene, dodajamo nove produkte, skratka, radi bi bili najboljši. Hvala lepa, še enkrat uspešno. Hvala. Tudi danes smo pripravili za vas še podjetniški nasvet. Podjetniški svetovalec in strateg Aljoša Huber svetuje, kako s pravo filozofijo trženja do izjemnega poslovnega uspeha. Danes je na trgu, kot vidimo, ogromno izdelkov, storitev in pa informacij. Trg je dobesedno zasičen. Ljudje pa imamo vse manj časa. Logična posledica je, da imajo tudi vse manj časa ljudje za izbiro izdelkov in storitev. Z razvojem novih tehnologij, sploh interneta in socialnih medijev, so se potencialni kupci razpršili po raznih marketinških kanalih. Kar je nekoč bilo skoncentrirano večinoma na televizijo, radio in časopise, je sedaj razpršeno na 1000 kanalov. Ljudje spremljajo samo tisto, kar jim je všeč in kar jih zanima oziroma pritegne. Zato je ključnega pomena, da v tej poplavi ponudbe izdelkov in storitev izstopamo. Zato ni dovolj, da ponujamo zgolj povprečne izdelke. Ni dovolj niti, da ponujamo kakovostne izdelke. Kakovost je samoumevna. Ni dovolj, da smo zelo dobri v tem, kar počnemo. Zelo dobro je danes dolgočasno. Tudi ni dovolj dobro, da igramo po ustaljenih pravilih, kot večina na trgu. Varno je danes tvegano. Ker je na trgu toliko izbire, kupci pa imajo vse manj časa, je treba ljudi enostavno navdušiti.
da si bodo želeli vaših izdelkov ali storitev in jih potem tudi kupili. Kako pa najbolje navdušimo naše potencialne kupce? Tu ni recepture v smislu nekega stroja, ki gre za en proces. Proces, ki temelji na enostavni formuli, ki so jo razvili pri podjetju Apple. In ta proces se začne z razumevanjem kupca bolje, kot le ta razume samega sebe. Filozofija trženja pri Apple deluje odlično za tiste, ki jo dosledno uporabljajo. Zato menim, da bi jo moralo usvojiti vsako podjetje, ki želi biti danes uspešno ali če želi celo preživeti na trgu. In to je, najprej mora imeti empatijo. Resnično torej bomo razumeli potrebe kupcev bolje od kogarkoli na trgu, celo od kupcev samih, če smo empatični. Zato se bomo postavili v glave naših kupcev in poskušali razumeti, kako razmišljajo, kaj čutijo, kako preživljajo dan, kako se obnašajo, da bomo lahko razvili najboljše rešitve, ki jim bodo najbolj koristile in najbolje reševale njihove probleme. Druga zadeva, ki jo moramo pri poslovanju oziroma trženju upoštevati, je, da imamo fokus. Da bomo torej dobro opravili tisto, za kar se odločimo, moramo odstraniti vse nepomembno. Tako poslovne priložnosti, kot funkcionalnosti in lastnosti izdelkov in storitev. Obdržati in propagirati moramo samo tiste, ki jih ljudje razumejo in najbolje rešujejo njihove probleme. In kot tretja stvar je treba narediti vtis, pravi vtis. Ljudje si ustvarjajo namreč mnenje o podjetju ali izdelku glede na signale, ki jih sporoča. To je normalno, a ne? Lahko imamo najboljši izdelek. Če pa ga predstavimo površno, bo tudi izdelek videti površen. Zato so pri Apple poleg v tehnologijo in uporabniško izkušnjo veliko truda vložili tudi v dizajn, inovativno oglaševanje, poimenovanje izdelkov, iPod, iPad, Mac, to niso navadne zadeve, ne? To so iPadi, iPodi in celo način pakiranja izdelkov. Torej, vse to so vložili veliko, veliko truda. Če bomo upoštevali samo te tri prvine razvoja in trženja izdelka, empatija, fokus, pravi vtis, bomo razvili prave izdelke in storitve za prave kupce, se dvignili nad povprečje poplave izdelkov in storitev ter tako dosegli izjemen poslovni uspeh. Drage gledalke in dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Oglejte si oddajo tudi na spletu lokalec.si in nam sledite na Facebooku BKTV. Lahko noč.